staro ime za mesec marec je sušec. Ime pa ni kar tako, ampak je običajno marec mesec z izjemno malo padavinami in s tem se v naravi poveča požarna ogroženost. Tudi letos je bilo tako in po Sloveniji se že pojavljajo požari v naravnem okolju. Še več, tudi v naši neposredni bližini je v soboto zagorelo, o čemer si lahko ogledate prispevek v prihodnjih minutah. Država je že izdala prepoved kurjenja odprtega ognja v naravi in prav je, da to tudi upoštevamo. Nekaj poudarkov. Begunci iz Ukrajine v Litiji našli začasno pribežališče. V Zagorju okrogla miza na temo starejši za starejše. Gradnja kolesarke v Litiji teče po načrtih. Velika gasilska vaja v Trbovljah. Vojna v Ukrajini iz dneva v dan dobiva večje razsežnosti in po mnenju vojaških analitikov in ni videti konca. Veča se število beguncev, katerih je po podatkih tujih tiskovnih agencij že preko 2 milijona, prvi cilj teh pa je Evropa. Nekaj jih je prišlo tudi k nam v Slovenijo in tako je pred nekaj dnevi skupina 9 prispela v Litijo. Gre za 2 družini iz Kijeva, ki sta prišli brez moških in našli začasni dom na kmetiji Paternoster na bregu. Vemo, da moramo pomagati tem ljudem. Na nas se je obrnila gospa Maja, ker je tudi sta sodelavke v Slesi. In tako, da če lahko pomagamo, zakaj ne bi. Pa kukor dobimo kakšne take stvari, se vedno obrnemo na občino. Naša Lijana Lovšetova nam vedno pomaga pri teh stvarih in tako, da ni problem. To so mlade ženske, žene, otroci. Prve dni so bili res bolj noter v stanovanju, ker je le še tisti strah bil prisoten. Zdaj pa bojo počasi šli ven. Malo jim je bilo tuje, ker so mestni otroci. Tukaj je pa le kmetija, pa živali in s časoma se bojo prilagodili in bo tudi ta mir jim ugajal. Moram reči, da smo zelo veseli, da so pravzaprav ti 2 ukrajinski družini, da ste dobili pravzaprav svoj prostor tukaj na bregu in kot so sami dejali, so zelo zadovoljni. Občina Litija seveda je takoj navezala stik z lastnikom te kmetije, tako in pač smo poprašali, kaj pravzaprav ta družina, te družini potrebujeta. Poslali smo tudi ekipo Rdečega križa, ki jim je dostavila pač tiste najnujnejše artikle, ki jih potrebujejo. Tako da smo pa seveda tudi v stiku glede šolanja otrok in smo se pač že tudi dogovorili z osnovno šolo v Litiji, tako da šolo obvezna otroka boste že v naslednjem tednu začela obiskovati osnovno šolo. Se pa dogovarjamo tudi z vrtcem, v primeru, da si bojo pač želeli, da otroci obiskujejo vrtec, da bodo tudi to lahko v Litiji obiskovali. In Kyiv it's very bad, it's escalating. So now all the suburbs around the Kyiv are just destroyed. So there are no more cities which were there. The striving beautiful cities are completely destroyed because they are trying to get the circle around Kyiv and they are trying to get through. This is what they are doing and the bombarding, the attacks are continuing every day and every night. So this is how the situation. Well, we left Kyiv on the very first day, early in the morning, like 5 a.m. we heard the first shots. And we left immediately because we have small kids and I mean, most than anything, we were worried about their safety. And it took us 3 days to get out of Ukraine because of the roads were like very busy. There were lines on the border. So 3 days through Ukraine, then 2 additional days through Romania. Then through Hungary to Slovenia. So altogether like 1 week it took us to get here. I think it led us here. We had no plan. I mean, when leaving our house, we didn't know where we're going. So we just wanted to get out of the fire, the kids out of the fire. And this is how the connections from people to people to people to people, we landed here. And honestly, I think looking around, the beautiful nature, so quiet, so cozy. I think this is the most peaceful place that we could found on the way. So I'm super happy that we finally landed here.
Na pobudo lokalne skupnosti je Društvo upokojencev Zagorje ob Savi v sodelovanju z občinskim odborom za medgeneracijsko sodelovanje v petek organiziralo okroglo mizo na temo skrbi za starejše, novostih iz zakona o dolgotrajni oskrbi in utečenem uspešnem projektu Starejši za starejše. Moram reči, da odkar je bil zakon sprejet v decembru lanskega leta, pravzaprav kar veliko pozivov prejemamo, da zakon bolj natančno obrazložimo. Tako da niste prvi, ne, pa tudi verjetno ne zadnji, kjer bi mi želeli ta zakon približati lokalni skupnosti. Zakon je resnično kompleksen in rabi res neko detaljno razlago. Kot vidimo zdaj, seveda ni popoven in na ministrstvu seveda delamo na tem zakonu skupaj z Ministrstvom za delo in tudi Zavodom za zdravstveno zavarovanje, z SPIZom. Tako da zakon je zelo živ, tako smo pojasnili tudi, ko je bil v parlamentu sprejet. Vendar mislim, da je prav, da uporabnikom ta zakon čim bolj približamo. Pravzaprav gre za nov steber socialne varnosti, gre za zelo sistemski zakon, in nalaga nove naloge našemu Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije, ki je pravzaprav nosilec izvajanja oziroma vsaj tistega dela, ko gre za izdajanje odloč in plačilo, ki je nosilec tega zakona. Zakon bo prinesel novosti oziroma tiste stvari, ki jih že danes razpršeno omogočamo zavarovanim osebam, tiste vsebine, oskrbe na domu ali v domovih za starejše, te vsebine bodo seveda zdaj združene pod tem zakonom, pod enim okriljem in to pravzaprav, kar se tiče plačila, bo vse zbrano na novem računu in na novi enoti Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Za lažje razumevanje, da zakon ne bo kompliciran za uporabnika. Ko se bo pri uporabniku, pri nekomu, ki je starejši od 18 let in potrebuje neko oskrbo zaradi neke kronične bolezni, zaradi invalidnosti, zaradi duševne, mogoče že manj, bom rekla, inkompetence samostojnega bivanja v domačem okolju, takrat lahko kdorkoli, ki je temu človeku blizu, sorodnik prvega in drugega reda, ali zdravnik, ali patronažna sestra, ali Center za socialno delo sproži postopek, da se pri tej zavarovani osebi, bom rekla, prične ta postopek ocenjevanja, zato, da se oceni, ali ta zavarovanec, upravičenec dosega, bom rekla, tiste manke v vsakodnevnem življenju, ki jih bo skozi ta zakon in vsebine tega zakona pomagalo izboljšati življenje v domačem okolju, seveda pa tudi v inštituciji. Občina Litija uspešno izvaja projekt gradnje tako imenovane kolesarske steze od Litije do Kresnic po desnem bregu reke Save. Poleg povsem obnovljene trase od Pogonika do Kresnic ostaja še del od Počentjurja do Pogonika in izgradnja novega vodovoda od Litije do Počentjurja. Gre za velik infrastrukturni projekt, ki bo zaključen do prihodnjega leta. Ja, v lanskem letu smo izvedli rekonstrukcijo dela lokalne ceste med Litijo in Kresnicami, se pravi odsek od Pogonika do odcepa za Kresniški vrh. Gre za odsek dolg 1675 metrov. Ta del ceste je bil v zelo slabem stanju, asfalt je bil močno poškodovan, del ceste pa je bil celo v makadamu. Tudi poskrbeli smo za ustrezno razširitev. Prvotno je bila cesta široka do 3,6 metra, sedaj pa je cesta široka do 4,3 metra. Ni enotne širine, razlog pa je to, ker je ta cesta nekako stisnjena, utesnjena med železnico in pa reko Savo, zato na tej trasi narejenih tudi nekaj izgubovališč. No, pri sami rekonstrukciji je bilo v celoti urejeno odvodnavanje, poleg tega je pa, so pa nevarni deli zaščiteni z jekleno odbojno ograjo. Zdaj, če pogledamo še to vrednost te investicije, je celoten projekt je bil nekako 380 tisoč evrov. Strani Ministrstva za okolje in prostor smo pa prijeli nepovratnih sredstev v višini 283 tisoč evrov. Tako pa je zdaj z tako imenovano kolesarko, torej cesto od Počentjurja pa do Pogonika. To je pa v bistvu lahko rečem spet drug projekt, tukaj gre za evropsko sofinanciranje evropskih strukturnih skladov. To je triletni projekt,
Ta projekt se je pričel že v lanskem letu, zaključil se bo pa nekako v prvi polovici prihodnega leta. Gre za, bi rekel, odsek od Litije pa do Podšentjurja oziroma do Pogonika. Nekako je ta projekt razdeljen na tri faze. Prva faza je od Litije do Bedena, kjer v bistvu se bojo samo delali talne pa vertikalne oznake. V samo rekonstrukcijo se ne posega. Drug odsek je od Bedena pa do Podšentjurja. Na tem delu se bo v celoti rekonstruirala cesta v obstoječih gabaritih. No, poleg tega se bo na tem delu izvedla še javna razsvetljava. Prav tako se bo položil javni vodovod, katerega na tem delu do sedaj še ni bilo. No, zadnja tretjina ceste pa je od Podšentjurja do Pogonika. Na tem delu se bojo pa izvajali kolesarski pasovi, tako da bo cesta široka tudi do 7,5 metra skupaj z bankinami. Zdaj na tej cesti seveda to bo kolesarska pot, bojo imeli prednost kolesari pred vozili. Sama vrednost te investicije je okrog 3 milijone, gradbena pogodba je dobre 2 milijona 500 tisoč, od tega pa smo strani države na razpisu pridobili, se pravi z teh evropskih strukturnih skladov, 1 milijon 226 tisoč evrov. Zdaj predvidevamo, kot sem že omenil, to je triletni projekt, smo nekje na sredini, ampak z izvajalcem imamo dogovor, da bojo pohiteli, tako da se pričakuje, da bo že nekako odprta za kolesarje, že vse poasfaltirano letos nekje do konca junija. V Trbovljah je v soboto potekala večja vaja za gašenje požarov v naravnem okolju s pomočjo helikopterja. Šlo je za prvo tovrstno usposabljanje v zgodovini Gasilske zveze Trbovlje. Praktični del vaje je bil še dodatno podkrepljen s predavanjem častnika za varnost letenja stotnika Damjana Bevka, na katerem so trboveljski gasilci pridobili teoretične osnove dela s helikopterjem. V naši gasilski zvezi smo prvič v zgodovini uspeli izpeljati takšno vajo, se pravi vajo, kjer je sodeloval tudi vojaški helikopter, kar je za nas res neka velika pridobitev, kar se tiče znanja in novih znanj, novih izkušenj. Treba je vedeti, da sicer se gasilci letno izobražujemo tudi za uporabo helikopterja, se pravi za pomoč pri gašenju s helikopterjem preko Gasilske zveze Slovenije, vendar teh terminov je nažalost zelo malo in takšno število gasilcev, kot smo jih mi na tej vaji uspeli usposobiti, se pravi 38 gasilcev, bi zelo težko v nekem doglednem času usposobili. Je pa treba povedati, da je zadeva za nas gasilce zelo pomembna, spravo zelo pomembno, da vadimo na ta način, saj se na mnogih intervencijah srečujemo tudi s helikopterjem, pa ne samo za gašenje, ampak tudi za pomoč NMP, reševalcem in druge slučaje, kjer pač je potrebno posredovanje helikopterja. Kakšna pa sta odziv in mnenje sodelujočih gasilcev o prvi tovrstni vaji? Ja, vsi udeleženci vaje so bili zelo zadovoljni s samo organizacijo in potekom vaje. Stvar je bila zelo zanimiva, pa ne samo, bomo rekli, pač postopki v zvezi s vstopom in izstopom iz helikopterja, ampak tudi same ostale vsebine, se pravi od zajema vode, priprava zajema, se pravi črpališča za vodo, napeljava cevovoda in vse ostale aktivnosti v povezavi z vajo. Tako da vsi so zelo pohvalili celo zadevo. Tudi, kar je pa tudi za nas velik feedback nazaj, je pa tudi to, da so tudi inštruktori zunani in tudi posadka helikopterja Slovenske vojske zelo pohvalila celotno ekipo, da so zelo poslušni, pripravljeni se učiti in zagnani za delo. Tako da je tudi za nas to velika pohvala. V petek je župan občine Moravče dr. Milan Balažic na rojstni hiši v Pretržu dr. Josipu Malu odkril spominsko tablo. Uvodne besede pri opisu življenja tega velikega Slovenca in Moravčana je prispevala Bernarda Mal. Navajam. V tej hiši je bil 22. decembra 1884 rojen veliki slovenski zgodovinar, geograf in umetnostni zgodovinar dr. Josip Mal. Šolal se je v Pečah, nato v ljubljanski gimnaziji. Visokošolsko izobrazbo je pridobil na Dunaju, kjer je tudi doktoriral iz modroslovja, dodatno pa se je izobrazil iz arhivistike, muzealistike in bibliotekarstva. Leta 1909 je nastopil službo v takratnem deželnem muzeju v Ljubljani. Ostal mu je zvest do upokojitve. Konec navedka.
Župan je v svojem nagovoru poudaril, da se je dr. Josip Mal poglobil v zgodnjo zgodovino Slovencev. Tu je pod naslovom Zgodovina slovenskega naroda nadaljeval delo Grudnove zgodovine Slovencev. Pri tem poudarja, da zgodovina sploh ne more biti drugega kot kulturna v širšem pomenu besede in ne le oskosrčna in po vsebini omejena politična vladarska zgodovina. Za Slovenijo ima pionirske zasluge na področju arhivistike in muzealistike, saj je uspešno vodil Narodni muzej in je soustanovitelj Ljubljanskega mestnega muzeja. V soboto je nekaj do 15. ure v Šklendrovcu v občini Zagorje zagorelo v gozdu na težko dostopnem terenu. Požar se je širil na območje občine Trbovlje. Gasilci zaradi nedostopnega terena požara niso mogli pogasiti sami, zato je v nedeljo v jutranjih urah z gašenjem priskočil na pomoč helikopter Slovenske vojske. Ob 15. uri je zagorelo na travnati površini v naselju Šklendrovec v občini Zagorje ob Savi. Požar se je hitro širil v gozd. Ob prihodu na kraj smo gasilci obranili stanovanjsko hišo, vendar se je požar že razširil v gozd. Požar je bil na zelo zahtevnem terenu, nedostopnem, zato gasilci nismo mogli v celoti pogasiti požara. Zato smo proti večeru prekinili z gašenjem in na kraju pustili gasilsko stražo, katera je opazovala razvoj požara skozi celo noč do jutra. Ker je požar divjal, bom rekel, na površini nekje 10 hektarjev, od 10 do 12 hektarjev, smo na pomoč zaprosili slovensko vojsko, katera se je odzvala in prišla s helikopterjem na pomoč. Tako da smo že v nedeljo zjutraj, že od 6. ure naprej, pripravljali bazen, požarni bazen za zajem vode in pa ob 7. je že helikopter pričel z gašenjem požara. Kakšno je trenutno stanje sedaj tam na požarišču in kakšna je škoda? Ja, skozi celoten dan smo, bom rekel, gasili s pomočjo helikopterja ter pa pregledovali celotno požarišče. Do večera nam je požar uspelo pogasiti, omejiti, tako da ne predstavlja več nobene nevarnosti za naprej. Vendar skozi ponoči in pa, bom rekel, tekom današnjega deva se bo še celotno požarišče, katero je zdaj na območju nekje 17 hektarov, se bo še spremljalo za morebitne še ponovne vžige znotraj samega požara. Zaradi vremena in pa suše, ki je v Sloveniji, velja prepoved kurjenja v naravnem okolju, zato vsi gasilci pozivamo občane naj v teh sušnih dneh ne kurijo, naj ne, ker je seveda kurjenje tudi zdaj prepovedano z uredbo državno, in pa da ne pride do neželenih, bom rekel, posledic. S 1. marcem se je direktor zdravstvenega doma Hrastnik Gregor Pajič podal na novo poslovno pot, zato je vodenje zdravstvenega doma Hrastnik kot vršilec dolžnosti prevzel zdravnik Muamer Mušič, in sicer do potrditve novega direktorja. Razpis za zasedo delovnega mesta je že objavljen. Dosedanjemu direktorju Gregorju Pajiču se občina Hrastnik iskreno zahvaljuje za vodenje zdravstvenega doma v izredno težkih razmerah, za izjemne rezultate poslovanja zadnjih 3 let in njegovo osebno angažiranost obdržati in povečati zdravstveno varstvo občank in občanov Hrastnika, ter mu želi veliko uspeha na novi karierni poti. Obdobje omejitev, ki nam jih je narekovala pandemija COVID-19, se počasi, vendar zagotovo sprošča. Organizacije, ki imajo v svojih delovnih procesih stike z različnimi uporabniki, so imele med tem obdobjem nemalo težav in mednje sodi tudi Mladinski center Zagorje ob Savi, ki pa je po besedah direktorja Marka Pavloviča uspešno deloval, sicer v zmanjšenem obsegu in z določenimi prilagoditvami. Sedaj pa se v Mladinskem centru že veselijo prihajajočih se izzivov. Digitalno mladinsko delo, pravi to online delo, je bilo področje, ki se ga prej nismo lotevali, pa zdaj rečem, da smo dobili pomembne izkušnje na tem področju. Predvsem pa je to obdobje nekako zaznamovalo je prenova, energetska sanacija stavbe Proletarec, kjer se mladinski center nahaja. Že več let je bilo več trudov vloženih v to, da bi do te energetske sanacije prišlo, no in se nekako so stvari poklopile, da je v tem obdobju
V letu 2020 je bila ta energetska sanacija, se je pričela in bila tudi zaključena. Med drugim pa smo to obdobje izkoristili tudi za poleg prenove, tudi za neke prijave na večje projekte, v kateri smo bili uspešni. En izmed njih je razpis LASA, na katerem smo prijavili projekt Lov na črni zaklad, v okviru katerega smo uredili to dvorano, v kateri smo v tem trenutku, ki je velika pridobitev, ne samo za mladinski center, tudi za sam kraj, za Gorje in občino. Razvili smo tudi en turističen produkt v zvezi s tem projektom. Sicer pa moram reči, da smo skušali čim bolj ohranjati stik z mladimi in kar smo opazili, da se je v drugih mladinskih organizacijah ali mladinskih centrih lahko dogajalo, da so zgubili stik, moram reči, da smo bili kar uspešni v tem, da se to nam ni zgodilo. V trenutkih, ko so se ukrepi rahljali, ko je, če tako rečem, vreme postajalo bolj toplo, je bil obisk v mladinski center velik, večji, kot smo pričakovali in to nam je bila lepa vzpodbuda, da nismo izgubili stika z mladimi. Predvsem smo pa opazili, da je to obdobje bilo tudi za njih zelo naporno. Predvsem so potrebovali stik z vrstniki, ki jim je bil zaradi vseh ukrepov mnogokrat onemogočen. Sicer pa se veselimo zelo dogodkov, ki jih prej nismo mogli izvajati. To so koncerti, predstave in že v tem mesecu in naslednjem načrtujemo večer stand-up komedije, improligo, koncert, v juniju festival Rdeči revirji. Začeli bomo z aprilom tudi s prvo leto z projektom participatornega proračuna. Del programskih sredstev mladinskega centra bomo namenili mladim oziroma bomo mladim dali možnost, da odločajo na kak način in zakaj bomo ta sredstva porabili. Imamo en večji mednarodni projekt strateškega partnerstva z imenom Slišiš, slišim, ki nekako raziskuje področje duševnega zdravja med mladimi, kako lahko mladinski delavci jim smo v tem v neko oporo in tudi v zvezi s tem projektom načrtujemo več nekih mednarodnih aktivnosti in za zaključek projekta tudi eno večjo konferenco. Za konec pa vas vabim še k ogledu pogovora Dober večer, gospod predsednik z Janezom Janšo, ki sedi ob 20. uri. Posnela ga je televizija VTV, članica Združenja lokalnih televizij s statusom posebnega pomena, katerega članica je tudi naša televizija. Vam pa hvala za pozornost in nasvidenje.